Že tukaj Valentin, ura je 8:30. Danes bom govoril o staranju in še posebej o vplivu čustev na hitrost staranja človeškega fizičnega telesa. Nekako sedaj je povprečna taka starost ljudi tam okoli 70 let, nekateri živijo tudi tam 80-90 let, redki tudi čez 100 let. In hitrost staranja je odvisna seveda od mnogih dejavnikov, ampak predvsem na splošno od tega, koliko je neka oseba ujeta v oziroma koliko je neka oseba čustvena, koliko dopušča nekih čustvenih reakcij. Razlagal sem že to, da čustva so energija, ki se povzroči zaradi trenja, zaradi konflikta v je princip ločenosti od realnosti in v trenutku, ko dopustimo v našem neko nerealno misel, se sproži trenje, konflikt med univerzalno fizično realnostjo v tem trenutku in med našim nerealnim prepričanjem v in posledično se povzroči energija čustev, ki jo mi lahko zaznavamo kot negativno ali pozitivno čustvo oziroma občutek. In za proizvajanje te energije črpa življenjsko silo iz fizičnega telesa. Torej, več ko dopustimo teh čustvenih reakcij, bolj nam izčrpava, nam srka omejeno življenjsko silo našega fizičnega telesa iz organskega tkiva. In posledično tiste osebe, ki so vse bolj čustvene, se vse hitreje starajo. To lahko vidimo pri kakšni osebi, ki je šla skozi neko intenzivno obdobje življenjsko močnega stresa in tej osebi se lahko na obrazu vidi, da se je zelo hitro postarala. In posledično tudi, ker so na splošno ženski spol, ker je zelo čustven, posledično se ženske tudi hitreje starajo. In ko potem razlagam ljudem naravo delovanja mehanizem delovanja in povezava čustev z črpanjem, srkanjem življenjske sile iz fizičnega telesa, potem seveda čustveno ženske običajno reagirajo, češ, jaz pa nočem biti nečustveni robot. Ja, v redu, ne, potem pa bodi čustveni robot, pa boš umrla, hitreje, ker ti bo hitreje spil življenjsko silo iz fizičnega telesa. Torej, to so čiste čustvene reakcije, ki nimajo veze z zdravo pametjo, in če ljudje želijo na tak način delati počasni samomor, je pač to njihova lastna odločitev. Jaz sem pač določene stvari dojel in sem že pred 15 leti, ko sem stopil na pot samospoznavanja, začel drugače se obnašati, zmanjševati moje čustvene reakcije in posledično tudi ohranjam dokaj mladosten videz. Trenutno sem star tam okoli 40 let, ampak na videz, ko ljudi vprašam, koliko let bi mi prisodili glede na moj zunanji videz, mi ponavadi prisodijo vsaj 5 do 10 let manj. Torej, vsekakor te stvari delujejo in tudi osebno pričakujem svojo dolgo življenjsko dobo, nekje vsaj tam okoli 130 let, če ne še več, glede na to, da tudi znanost o razumevanju staranja zelo hitro napreduje in morda bom jaz in tudi mnogi drugi bomo živeli v tem fizičnem telesu tudi več 100 let. Nič ne rečem, ampak možno je. Tako da tudi recimo zdajle, ko sem spet ali zopet samski, ko se srečujem z kakšnimi ljudmi, puncami, pa potem se preverjamo, ali smo primerni
potencialni življenjski partnerji me ženske vprašajo, koliko sem star, in potem, ko jim povem, koliko sem star, mogoče po tej stari logiki začnejo računati, jaz sem stara toliko, on je star toliko, skupaj bo lahko živela še toliko in toliko let, ampak ne zavedajo se tega, kako je življenjska doba soodvisna tudi od teh čustvenih reakcij. Zato si tudi jaz želim partnerko, ki bo seveda pripravljena se prav tako osvobajati od uma, da bova lahko skupaj živela še mnogo let. In tudi za mene razlike v letih niso toliko pomembne, zato ker se zavedam, da sem nesmrtno živo bitje, ki se inkarnira iz telesa v telo, zato starost mojega telesa ni tako pomembna. Pomembno je modrost, nek interes, skupni interes osebe, za katero bi želel iti v partnerstvo, tako da skupaj delava na projektih izboljševanja razmer na svetu, predvsem pa na preobražanju lastnih miselnih vzorcev, na osvobajanju od uma, tako da se širi zavedanje, da se aktivirajo čim bolj vsi življenjski potenciali. Torej, vsem predlagam, da se čim bolj osvobajate od uma, da boste lahko čim dalj časa živeli na tem svetu, kajti veliko znanja je, ki ga lahko vsak človek absorbira. Pravimo, da življenje je tako kratko, da komaj se naučimo živeti, pa že umremo. Zato je sedaj prvič fino, ker smo v tej informacijski dobi, ko je dostop do informacij zelo enostaven, hitro prihaja do povečevanja baze podatkov, prečiščujejo se informacije, začenja se vse bolj ločevati zrno od plevela, vse bolj se razkrivajo vsa slepila, prevare in laži, prihaja do razodetja, kaj je resnica, kaj so resnične podporne informacije za človeštvo, in zato vsak lahko tukaj zelo hitro napreduje na osnovi spoznavanja te resnice, in potem tudi za pomočjo Destiny orodij in informacij, spletnih tečajev, se lahko tudi človek zelo relativno hitro osvobodi od vseh teh lastnih umskih slepil, postane čustveno stabilen, zdrave pameti, in na ta način bomo lahko naredili ta svet lepši in boljši za vse. Vabim vas torej, da se nam priključite, da proučite zakladnico znanja Šole za življenje in da gremo skupaj naprej v lepšo in boljšo prihodnost. Nasvidenje.